In v bistvu v parih urah sem jaz do skoraj celo telo mi je skoraj ohromelo. Čutila nisem tudi po obraza. Vedeli so, da je vnetje hrbtenjače in pa možganov. Torej bi lahko rekli sreča v nesreči, da se je vnetje pravi čas ustavil. Ja. So dnevi, ko se v bistvu že skoraj dam. Ko ne morem več. Ja, to stane ogromno. V bistvu že same fizioterapije in pa vse druge terapije stanejo več tisoč evrov. Vsakodnevne grozne bolečine, nevropatske bolečine, to je pa v bistvu, kot te boli koža. To, ko ljudje prispevajo, mi pomagajo, res bila sem zelo presenečena.